Pred osnovno šolo v Sevnici so neznanci ponoči ukradli doprstni kip heroja Sava Kladnika in na njegovo mesto postavili Donalda Trumpa, poroča Marjan Jerman. Policija pravi, da o storilcih zaenkrat nima še nobenih informacij. Varnostne kamere na šoli niso posnele ničesar oprijemljivega, saj slabo pokrivajo del parka, kjer je stal doprstni kip Sava Kladnika, kurirja in aktivistov Osvobodilne fronte, po katerem se ta šola že vrsto let imenuje. To bom uničil, sem se že odločil. Šel bom po eno granato domov, nato bom poklical vnuka, da me pelje do Sevence in tam bom počakal do večera, da ne bo svinjarije. Po noči bom vrgel bombo na kip in pobegnil hosto. Tako 41. Če me takrat niso dobili, to zdaj nimajo šans. V New York smo poklicali Melanijo Trump, ki je pred mnogimi leti obiskovala to isto šolo. Njena izjava nas je malce presenetila. Najprej bi mogli reči vsi hvala, da je padel še en komunistični simbol, ne? Kot drugo, pa zdaj čakam na svoj kip. Tako, da se me dobro poglejte, ker mora biti vsaj 4 metre visok. Tako je, kako dobro zgledam, tako roderam, ja, pireta. Sevniški župan Srečo Ocvirk se zaveda, da ima v roki vroč kostanj. V naši občini nimamo veliko zabave, a veste. Smo zelo odmaknjeni. In se od leta 2009 smo postavili prvi semafor, se v naši občini ni toliko dogajalo. Zdaj pa se o nas govori celo o Združenih državah Amerike. Situacija ni enostavna. Če umaknejo kip Donalda Trumpa, se bodo zamerili Američanom in Melaniji, če ga ne umaknejo, bodo imeli probleme z borci. No, letuja, ampak kako resne so špekulacije, da je naročilo za to nočno akcijo v Sevnici dejansko prišlo iz ameriške strani? No, strokovnjaki pravijo, da je to povsem možno. No, z mano je doktor Dimitrij Rupel, ki dobro pozna metode dela ameriške diplomacije. Dočer, zadnji. Kaj pravite? Je lahko Sevnica jeviček na tehnici letošnjih ameriških volitev? To zagotovo. Leta, pa tega ve, da obe predsedniški kampanji, tako Clintonove kot Trumpa, trajata že celo večnost. Najprej sta se borila za strankarsko nominacijo, potem pa eden proti drugim in ob tem sta dejansko izčrpala vse relevantne notranje politične teme. Oprala sta tudi vso umazano perilo od Trumpovega odnosa do žensk do Clintonovih skokov čez plot. No, lejte, kampanja je bila umazana. To je dejstvo. Zdaj, dober teden pred volitvami je ostal samo še svet in tukaj je dejansko Hillary zagotovo v prednosti. Trumpov štab se tega seveda zaveda, zato so takšni incidenti, kot je bil ta v Sevnici, na nek način pričakovani. Najlepša hvala, gospod Rupel. Slavko? Hvala obema za te izčrpne informacije. Do ameriških volitev je še natanko 10 dni in morda imajo prav tisti, ki pravijo, da utegne ključno vlogo v samem finišu odigrati prav Sevnica. Poglejmo, kaj sta oba kandidata povedala na zadnjem soočenju. Tako da najprej je treba porihtati avtobuse do Boštanja in v Karmel, Šentjanž in Tržišče, ker ljudje ne morejo vsi hoditi. Če nimaš avta, pač ne moreš živeti v Sevnici. Kdor ne more voziti, se bo pač odselil zmej Sevnice. Meni se zdi to fajn. In tiste, ki se vozijo z busom, so pa moje mnenje vse balone. S tem, da bomo zaprli center čist. Od zdaj naprej boste glavni trg in Kvedrova ulica zaprti za ves promet, ves dan. Odprli pa bomo tudi otroško igrišče pri gostilni Plauštajner. Jaz hodim tja na stejk včas pa na cvičk. Tako da, če boste me zdaj tja nasrala troška ogrišče, ne odgovarjam, če se zgodi kaj neprimernega, ste si same krive. Jaz sem vas jasno opozoril.